sem spet doma in sem to prvo, kar sem prišla, izkoristila sestrično, da mi bo naredila nohte. Ful je dobra, da morate iti k njej. Tako da zdaj končamo tole, pol vam pa malo razkažem, kaj vse imam jaz doma. Seveda živalice. Zdaj gremo pogledat ribice. Ribi, ribi, ribice. Kaj se vidijo? O, Kasper. To je pa sosedov muc. Živjo, Kasper. Živjo, živjo. Pa Megči sosedova. Čivavica. Kaj, Megi? Ja, kaj, vidiš, šam čoha, si prišel na ribice. Zdaj sem še pri babici. Nimbus, pridi sem. Babi mi čuva Nimbusa. Evo ga. Da, moja maca veliko, da. Nimbus, pogledaj v kamero. Ne, grampi. Od babice Muca imaš pa eno presenečenje. Bejte. Bejte, gledajte, bejte. Mačka, ne mamo. Je to, kaj mače, ne mače. Glej, tata. A, imamo dve punčki pa dva fantka. Oh, jojo. Otroke smo naložili. Jo. Zdaj gremo pa mamici. A ne? Ja. Kaj imamo doma pri mamici vse? Mačke. Sladoled. Sladoled. Mačke. Vse. Šeliko, ne? Rože. Rože? Ja, moja mami ima zelo rada rože. Motor. Denis pa Kevin izbirata naslove za današnji vlog. Pa poglejmo, kaj ste si izbrala. Kevin? Dogodivščine naše hiše. In skrivnosti naše hiše. Torej, če vam je kjer všeč. Subscribite, lajkite in komentirajte. Napišite v komentar. Šeko. O, kako pa ši, kako pa ši, čop ti je či šel na razen. Čim. Paličnjaki. Poješ za malca. Kde so še mičeni? To so avstralski paličnjaki. Jackie! Živjo moč! Živjo moč za našo! To je pa naša ljubezen. Ne, tako je. Jacko, padl boš. Vega. Maco, mazo, mazo. Maza. Še ena maza. Evo, za malo je dolg dan, ampak sem ful vesela, ko sem okrožena za takimi luštnimi živalcami. Tako da jaz sem se imela fajn, upam, da ste se tudi vi, pa se vidimo naslednjič. Čau! Miči. Miči. Reč baba. Čau, čau.